Op ceasul apară să stăm în el a. Sunt tu mi organizare de demonstrație po po glavnih mestih Australije. In lobirali per strati politiki in oblasti. Še posebej, ko je šlo za priznanje samostalne Slovenije. Naše povem, da je ravno zaradi tega lobiranja predstavnikov slovenske skupnosti Australije bila prva predpomorska država, ki je priznala samostalno državo Republiko Slovenijo že 16. januarja 1992, en dan za priznanje evropske skupnosti. O tem in še več piše ta knjiga. Je pa res, da te knjige ne bi bilo brez takrat izhajajočega slovenskega pisma, ki ga tudi vidite na mizi. Tega je v letih 1990 do 1992, to je 3 leta urejala in zvesto zapisovala vsa ta naša dogajanja gospa Stanka Gregorič. Na osnovi kronoloških zapisov in člankov v slovenskem pismu je gospe dragi Gelt uspelo končati knjigo v rekordnem času 4 mesecev. Kajte, za knjigo je zaradi